Pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. Danes bomo govorili o dejavnosti, ki je v nekaterih predeljih sveta pomembna tudi za preživetje, pri nas pa jo poznamo kot šport. O čem govorim, pa takoj po napovedniku. Njihova razporeditev pri sanjih pa ni naključna. Ja, čisto pri sanjih so ponavadi tisti najbolj močni, da fajno lečejo. Na začetku, spredaj so pa psi, ki dobro ubogajo, ki dobro poznajo komande in katerim tudi drugi psi sledijo. Za izdelavo simulatorja pa je bilo potrebno kar nekaj dela in časa. Na letališču na Brniku je pristalo letalo Airbus 320 ciprske družbe in potem sem se odločil, da iz mojega prejšnjega lesenega simulatorja, ki je bil ravno tako v dimenzijah 1.1, to stvar postavim na bolj naravna tla in sem kabino odrezal v prvem delu. Danes bomo govorili o pasjih vpregah in pridružil se mi je predsednik društva športnih psov Slovenije Matjaž Ovsenek. Živjo. Živjo. Na Aljaski se s pasjimi pregami tudi preživljajo, pri nas pa je to poznano kot šport. Kako poznano pa to pravzaprav je, pa kdaj se je sploh pojavilo v Sloveniji? Trenutno je ta šport pri nas zelo v porastu. Začeli so se pojavljati zametki tega v letih 90 prejšnjega stoletja, potem je bil tudi organiziran prvi klub. Zdaj pa populariziramo to zadevo z organizacijo tekem. Vsako leto organiziramo vsaj dve tekmi in kakšno večje prvenstvo. Imeli smo tudi evropsko prvenstvo, kar je bilo pa še zelo medijsko pokrito in je bilo tudi velika popularizacija tega športa pri nas. No, če dalje bolj znano je, tako kot v vseh športih pa imamo tudi pri pasjih vpregah več disciplin, a mi jih lahko malce opišete? Če se osredotočimo zdaj, ki je zima na zimske discipline, to je na snegu. Najmanjša disciplina pri pasjih vpregah je skijering, to je tekač na tekaških smučah in en ali dva psa. Potem so pa pasje vprege, 2, 4, 6, 8, 10 ali več psov. To potekajo na razdaljah, sprint dirke potekajo na razdaljah med 12 pa 16 km, pa so pa še middle distance pa long distance, tam so pa razdalje krepko čez 50, 60 km. Ne? V letni različici, to je pa dryland dirke, pa poznamo tekač s psom, to je tako kot skiering, samo da teče za njim, to je canicross, isto ena ali dva psa, potem je bikering, to je kolesar in vleče v spredaj ena ali dva psa isto in potem še vozički, ki so pa ekvivalent sankam, je pa tudi 2, 4 ali 6, več jih pa pri vozičkih v vpregi ni. Kateri psi pa so najbolj pogosto pri pasjih vpregah? Je to lahko katerkoli oziroma kateri so najpogosteje? Pri canicrossu lahko katerikoli pes, bistvo je, da ima željo po vleki in da je pes socializiran. Pri ostalih, kjer so pa večje hitrosti, večje vprege, pa že spet ločimo. Ločimo kategorijo polarnih pasem, kjer tekmujejo lahko in samo polarne pasme, to so samojed, grenlandski pes, sibirski husky in aljaški malamut. Potem so pa še odprta klasa, kjer pa tekmujejo lahko vsi psi, ampak največ je grejsterjev, pointer, to so križanci med pointerji pa ptičari, ki so pa izredno hitri in v hitrosti husky oziroma polarne pasme se z njim ne morejo primerjati. No, pa da si bojo gledalci malce lažje vse skupaj predstavljali, si poglejmo prispevek o treningih, tekmovanjih in na splošno o pasjih vpregah. Želja po teku je pri vlečnih psih vidna že takoj, ko skočijo iz avta. Moledujočemu javkanju pa sledi odrešilnik gov in trening se lahko začne. Ja, treningi se začnejo že doma. Treba je pripraviti pse, treba jih je dosti hidrirati. To se pravi, da dobijo dovolj vode, sploh v zimskem času, ko so treningi daljši, da ne jejo snega. Seveda tudi v jesenskem času, poletnem, ko treniramo. Potem pa vsi naredijo, prej jih še spustiš toliko ven, da naredijo svojo potrebo, polulajo se, pokakajo, da to med tekom, med treningi ne delajo. Potem pa trening po treningu, pa seveda takoj pohvala, hvalimo jih tudi med treningom samim, da so same pozitivne izkušnje, po treningu pa čez nekaj časa voda in hrana, da pridejo k sebi in počitek.
Namen treningov pa je seveda uvrstitev in čim boljši rezultat na tekmovanjih. Udeležujemo se kar vseh tekmovanj, ki se jih lahko, pa če so seveda, če je sneg. Drugač pa v okviru FISTEK-a se udeležujemo evropskih pa svetovnih prvenstev, potem pa vseh tekmovanj, ki so v bližini v Avstriji, v Italiji in na Madžarskem. Seveda tudi na Hrvaškem je že bilo. Organiziramo pa tudi sami tekmovanje v Hrašah pri Smedliku, memorial Henrika Sečnika. Mašer, torej vodnik prege, pse vodi z glasovnimi ukazi. Ja, komande so ponavadi mednarodne, zdaj pa nekateri uporabljajo čisto svoje komande, ampak tako je, G je desno, ho, H je levo, za ustavce je stop ali pa wow, na startu pa go ali pa gremo ali pa tako. Če pa srečuješ ali prehtevaš druge vprege, druge tekmovalce, druge na treningu ali pa če je kaj motečega, je pa naprej ali pa go on ali pa tako. Psi so v najboljših tekmovalnih letih nekje od 3. pa do 7. leta. Njihova razporeditev pri saneh pa ni naključna. Ja, čisto pri saneh so ponavadi tisti najbolj močni, da fajn ulečejo. Na začetku, spredaj so pa psi, ki dobro ubogajo, ki dobro poznajo komande in katerim tudi drugi psi sledijo. Da pa se s pasimi pregami sploh lahko ukvarjamo, potrebujemo tudi posebno opremo. Moraš imeti sanke, potem moraš imeti vse uprtnice za pse, vrvi, neklajne, ovratnice, če pa hočeš kanikross iti ali pa skijering na smučeh, je pa pač potrebno pas okrog pasu, da ga daš, sam seb, kavl oziroma karabin, da pripneš vlečno vrv na uprtnico na psu in potem lahko štartaš. Ni toliko velik upreme, pač pri kanikrossu je tečeš, rabeš superge, na tekaških smučah pa rabiš smuči za skating. In pa seveda tudi najboljšega štirinožnega prijatelja. Vsi, ki bi vas pasje vprega zanimale, pa ste lepo vabljeni, da si ogledate tradicionalno tekmovanje v pasjih vpregah, ki se bo letos odvijalo 3. aprila v Hrašah pri Smledniku. Ste že kdaj doživeli Kinder Maxi King? Potopite se z mano in doživite hrustljavo čokolado, mehko mlečno kremo, okusno karamelo in hrustljavi lešnik. Kinder Maxi King. Ste pripravljeni na maksimum okusa? Samo en je pečjakov burek. Privoščite si ga. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost. In animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Paketi T3 in T4 Horizont. Z vključenimi do 30 GB prostora v oblaku in možnostjo nadgradnje do 1 TB. T2. Tako kot mora biti. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Partner King, spletna trgovina, kjer ti vedno nekaj ostane. Vas zanima, kakšna je vaša športna zmogljivost? Opravite športno-medicinski pregled in na podlagi opravljenih meritev vam bomo svetovali o primerni vadbi in prehrani. Vse to in še več na Fakulteti za šport. Ste nezadovoljni s svojim frizerjem? Potem je Saša Design prava izbira za vas. Saša Design, frizerski salon, s katerim boste zadovoljni. Za prvi obisk vam 5 evrov podarimo. Zdaj so videla, kako potekajo treningi, zdaj me pa zanima, kako pa postaneš vodnik pasje vprege. Morate opraviti kakšno šolanje ali se lahko za to kar vsak odloči? Vsak se lahko odloči, tisti, ki ima željo. Ne. Je pa to poseben način življenja, ti moraš živeti s psom, psa moraš imeti socializiranega. Tako da
želja je v tebi in to začneš početi. In potem to postane način življenja. Kakšnega posebnega tečaja ni potrebno imeti oziroma šolanja, ker vedno se obrneš na kakšnega predhodnika starejšega, ki ti pove, ti da informacije, kako je potrebno. Veliko je tudi, se veste, na internetu se veliko prebere. Omenili ste, da morajo biti psi socializirani, torej, a psi potrebujejo kakšno posebno šolanje? Načeloma ne. Psi, če imaš doma več psov, oziroma če se s psi ukvarjaš, veš, da moraš imeti tako vzgojene, da jih lahko peleš v javnost, v okolje, kjer ne bo konfliktnih situacij. Glede samega teka oziroma kako jih naučimo teči, je pa tudi najboljši dober zgled. Če imaš starejšega psa, mlajšega, katerega hočeš naučiti teči, ga uprežeš ostalim in takrat se začne učiti. Če to počneš v skupini parih ljudi, da skup hodite na treninge, je tudi dobro, da tisti, ki so že bolj izkušeni, ki imajo dobre pse, ki lahko tudi tem mlajšim psem pokažejo, kako je treba teči in psi to vidijo in začutijo in to pol z vsem veseljem počnejo. Je pa pomembno, da premladega psa ne uprežeš, ker je lahko potem slabo vpliva na kosti in mišice. Mi ponavadi uprežamo psa, ki je star več kot 8-9 mesecev, zelo kratke razdalje, tekme pa lahko še lepo, ko so en leto pa pol stari. No, pa si zdaj lepo gleva še, kako poteka srednješolsko državno prvenstvo v badmintonu. V Medvodah je potekalo državno posamično srednješolsko prvenstvo v badmintonu. Danes smo na srednješolskem državnem prvenstvu za posameznike. Gre za državno tekmovanje v okviru šol, srednjih šol, kjer tekmujejo licencirani, se pravi tisti, ki tekmujejo v uradnem sistemu Badmintonske zveze Slovenije, kot tudi tekmovanje vseh tistih, ki se ukvarjajo z badmintonom, čisto ljubiteljsko. Kljub temu, da je zaradi bolezni manjkalo kar nekaj tekmovalcev, je bila konkurenca vseeno močna. Ja, ene par mojih soigralcev tukaj le manjka iz reprezentance, ampak tukaj je Širok Erčinovič, ki je kar dober. Tako da pričakujem, da bo najtežje dan z njem. Poleg loparja sta za badminton potrebni še pernata in plastična žogica. Ja, mislim, da je pri pernati predvsem razlika to, da lahko hitreje, mislim, gre veliko hitreje, tudi boljše lahko smeširaš. Mislim, da je igra z pernato dosti boljša, kot pa s plastično. Kup tehle žogca ali pa loparju, naprimer, zamenjaš na enem turnirju? Na enem turnirju lopar mogoče enega pa naj dva maksimalno, če je kakšen poč struna. Žogic pa za vsako tekmo več, resno, kvalitete žogic. Na tekmovanju so se pomerili dijaki in dijakinje letnik 1997 in mlajši. Skupno pa je nastopilo več kot 100 tekmovalcev. Današnje tekmovanje poteka, sam sistem tekmovanja je v skupinah. Želimo, da tekmovalci odigrajo čim več tekem z različnimi nasprotniki. Igramo po skrajšanem sistemu štetja, se pravi, to ni uradno štetje, ki ga uporabljamo na tekmovanjih Badmintonske zveze Slovenije in tudi na mednarodnih tekmovanjih, nekoliko smo priredili. Videli smo veliko zanimivih dvobojev, odlično pa so se odrezali tudi nelicencirani tekmovalci. Mislim, da mi gre razmeroma dobro, ker sicer sem na prejšnji državni tekmovanji dosegla slabše rezultate, tako da upam, da bo danes najboljše, kar bo šlo, ker sem sicer četrti letnik, tako da upam, da bo to leto najboljše. Kar se tiče pa nelicenciranih, moram pa kar pohvaliti velik napredek vseh teh dijakov, ki se čisto ljubiteljsko ukvarjajo z badmintonom, saj se vidi, da kakovost samega badmintona narašča. Vsi tekmovalci so imeli podobne cilje. Pričakujem stopničke, upam na prvo mesto. Jaz enkrat mi gre kar dobro, drač pa pričakujem, da zmagamo. Če ste tudi vi ljubitelji badmintona in se želite tudi vi preizkusiti v tekmovanju, potem to lahko storite že na naslednjem državnem prvenstvu. Rad bi predvsem spodbudil badmintoniste oziroma tiste druge športnike, ki se ne ukvarjajo tekmovalno z badmintonom, da pridejo naslednje leto in preizkusijo svoje amatersko znanje na državnem prvenstvu. No, za pse je to gotovo kar naporno, pa je naporno tudi za vodnika. Tudi. Predvsem
če se izvaja kanikros ali skijering. To je dosti bolj naporno kot same vprege ali tudi na kolesu, seveda. Vsak mora imeti dobro kondicijo, ki to počne. Potrebno je kar trenirati posebej sebe, pa posebej psa, ne? Tako da, da sta potem usklajena. Če je pes premočan, je lahko zelo narobe. Človek kar imel nekaj težav, če ga bo pes močno vlekel. Če je pa človek dosti natreniran, pa pes ne, pa veste, kako je, bo pa pes za človekom tekel in to ni dobro. Pa če zdaj ostaneva še malo pri psih, obstajajo tudi nasprotniki pasjih vprek, ki trdijo, da je to za pse v bistvu na nek način mučenje. Kaj bi njim rekel? Ja, če te nasprotniki morajo prideti pogledati, kako pes z veseljem, kako težko čaka, da bo, ko mu daš vprtnico gor, to je ves vzhičen, da bo tekel in kako se zažene v ta tek. Jaz bi sam nazaj kontra vprašanje postavil, a ne trpijo psi tisti, ki so cel dan noter zaprti. In tudi pes ti bo pokazal, kdaj je preveč, kdaj je dost. Se bo nehal teči in ne bo več imel želje poteku. Dokrat čas ima pa željo poteku. To je tako. Če boš frisbi lepo metil, pa če bo pes nagrajen, ga bo z veseljem lovil in izvajal trike dolg časa. Isto agility. Če bo pa pes tam doživel negativno izkušnjo, če bo preobremenjen, pa ne vem, če bo to še počel. Torej, treba je samo poslušati psa? Točno. Pa si pogledamo zdaj le še, kako je potekal drugi turnir med dvema ognjema v Sežani. V Sežani se je tokrat na turnirju ŠKL med dvema ognjema med seboj pomerilo 18 ekip iz 6 različnih šol. Tekmovanje je zanimivo, otroci so navdušeni, tudi zelo se trudijo in poskušajo, pač vidi se, da so nekatere ekipe natrenirane in bolj močne, ampak mislim, da se trudijo vsi. Vsaka ekipa je prišla na tekmovanje z določenim ciljem. Čim lepše se imeti, se zabavati, igrati po fair play pravilih in seveda čim boljše se uvrstiti. Cilje naše so vedno, da igramo čim bolje in da vsi igrajo. To je najvažnejše. Potem drugo, kar pride, pride. Naš cilj je, da čim več otrok tekmuje, da vsi se poskusijo v igri, da se zabavajo in da izkusijo to, kako izgleda biti na tekmi. Seveda najvažnejše na takšnem tekmovanju ni zmagati, ampak je, da otroci znajo metati žogo, pa loviti, da se žoga ne boli, bojijo. Poleg tega pa je ključ do boljše igre tudi sodelovanje ter pomoč soigralcem v ekipi. Ja, da lovim žoge, pa da ciljam. Pač ne vem, če je kdo zadet, ga probamo rešiti, tako da ne pade žoga na tla, pa ga spodbujamo, pa da dober igra. Lovim žoge, pa mičem, pa da preskočim druge na začetku igre. Včasih zelo naporno in težko nalogo pa imajo tudi sodniki. Moja naloga je, da sem sodnik na tekmah. In da igrajo igralci korektno in po pravilih. Ekipe se na tekmovanje vračajo vsako leto bolj pripravljene. Okay. Kaj pa se ti zdi, da si od lanskega leta zboljšala? Ujemanje pa ciljanje. Lovljanje. Boljše lovim žogo tudi. Zmikanje. Zakaj pa rada igraš med dvema ognjema? Zato, ker je fajn igra, pa si s prijatelji skozi, pa se imaš ful dobar. Zato, ker imam ful rada igre žogo, pa še lahko se malo izkažem, kako mi gre. Zato, ker je zanimivo in sem se naučila sprejeti poraz. Za več energije tekmovalcev pa je vsak izmed njih dobil tudi malico. Za malico smo dobili burek in mi je bil zelo všeč. Samo igro med dvema ognjema pa poznajo tudi naši starši. Okay. A tudi kaj doma igraš med dvema ognjema, starši? Jo, pogosto. Kakšna pa je razlika, kaj igraš starši, pa kaj igraš z vrstniki? Tle, ko igram z vrstniki, je več treme, starši se pa bolj zabavamo. Pravila igre med dvema ognjema so povsem preproste. Ne smeš, na primer, delati prestopov, ne smeš še zid. Zato vse osnovne šole, ki še niste prijavljene na naslednji turnir, ki bo 12. marca v Sevnici, vljudno vabljene, da se nam pridružite. Na tekmovanju lahko tekmujejo otroci od 1. do 6. razreda, eno ekipo pa sestavlja 10 fantov in 10 deklet. Več informacij pa si pogledajte na spletni strani www.mdo.si. Radi igramo med dvema ognjema! Šokolo!
samo en je pečjakov burek. Privoščite si ga. Paketi T3 in T4 Horizont. Z vključenimi do 30 GB prostora v oblaku in možnostjo nadgradnje do 1 TB. T2. Tako kot mora biti. Je udobno, je odlične kvalitete in je ročno izdelano v Sloveniji. Razgoršek, občutite udobje. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost in animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Ste že kdaj doživeli Kinder Maxi King? Potopite se z mano. In doživite hrustljavo čokolado, mehko mlečno kremo, okusno karamelo in hrustljavi lešnik. Kinder Maxi King. Ste pripravljeni na maksimum okusa. Partner King. Spletna trgovina, kjer ti vedno nekaj ostane. Mene zdaj še zanima, kaj psi tečejo na polno s so hitrostjo, kako jih ustavite? Je to vse na komande, pa vse odvisno od psov, ali imate mogoče tudi kakšno zasilno zavoro? Načeloma naj bi psi ubogali komande in če se reče stop oziroma wow ali kakšna druga komanda, to je odvisno od vsakega mašerja posebej, naj bi se ustavili. So pa tudi zasilne zavore, pri kolesu so bremze, pri tekaških smučah je plug, pri sankah je pa tak kavl, ki se zapiči v tla in se potem uprega vstavi, da jo lahko po štimaš, če je kaj narobi. Imajo pa sanke tudi bremze, s katerim lahko upočasnjuje hitrost. Ampak načeloma pa naj bi psi to... Načeloma naj bi psi to obvladali, oziroma če pa padeš na kolesu ali na tekaških smučah, pa že oni to začutijo in ko zajamraš, ko pade, se psi tudi sami ustavijo. Komu pa bi ta šport priporočil? Kdo se lahko začne s tem ukvarjati? Pa kje mogoče lahko dobi informacije o tem? Jaz mislim, da vsak, ki ima željo, ki ima psa, naj pride k nam v Društvo športnih psov Slovenije in mu bomo radi pomagali in dali napotke, kako naj to nadaljuje. Vsako leto pa tudi organiziramo tekme v Hrašah pri Smredniku, kjer se to da videti in vsak lahko, tam organiziramo tudi tek skuški, kjer že otroci poskusijo in otroci so zelo navdušeni. Če imajo kakšne močnejše pse, lahko starši z njimi tečejo, drugače smo pa na voljo in razpolago, da nudimo pomoč pri tej dejavnosti. No, jaz se vam najlepše zahvaljujem, zelo lepo ste predstavili ta šport in upam, da sva koga tudi navdušila. Mi pa si poglejmo še prispevek za prosti čas, ki ga je tokrat za spremembo prevzela Alja in ne boste verjeli, pilotirala je skoraj pravo letalo. Pot je potekala iz Münchna proti Ljubljani, občutek pa je bil tak, kot da bi res sedela v pravem letalu. Poleg mene je sedel Igor Perne, ki se je že kot 15-letnik močno želel postati pilot, a mu je poškodba to preprečila. Zato se je odločil, da postavi svoj simulator, ki deluje na osnovi Microsoftovega Flight Simulatorja FSX. Ki ima ugrajene sisteme za vhode in izhode, kar pomeni, da mu lahko s pomočjo stikal, jih imamo v letalu kar nekaj 100 in pa lučk, kot kontrolnih ročic, displejev, krmilim letalo na teh in v zraku. Sodeluje 6 računalnikov, kot sem že omenil, 25 programov in vse to je treba povezati v celoto preko računalniškega mrežja, da deluje stvar podobno kot v realnem letalu. Simulator je namenjen vsem, ki se želite leteti in vsem, ki mogoče želijo izgubiti strah pred letenjem. Od 10. leta naprej pa do 100. leta samo da ima veselje do letenja in do upravljanja s tehniko.
Namreč letijo lahko praktično otroci, ki jim je letenje kot nov izziv v življenju, ki se pripravljajo za poklic pilota. Lahko se pravi piloti došolajo ali šolajo v sistemu instrumentalnega letenja. Lahko pa čista zabava. S tem simulatorjem se je Igor izpolnil svoje sanje. Edino, kar mu sedaj predstavlja še izziv je... Letec pravi letalom. In glede na to, kako se stvar odvija, mislim, da mi bo tudi to uspelo. Da bom spravil letalo v enem kosu gor in nazaj potem na stezo. Za izdelavo simulatorja pa je bilo potrebno kar nekaj dela in časa. Na letališču na Brniku je pristalo letalo Airbus 320 ciprske družbe in potem sem se odločil, da iz mojega prejšnjega lesenega simulatorja, ki je bil ravno tako v dimenzijah 1.1, to stvar postavim na bolj naravna tla in sem kabino odrezal v prvem delu, se pravi samo tisti del kokpita, ki je pomemben za simulator. V treh dneh sem porezal kompletno pločevino in pa vse žice od stranu, ga razrezal na dva dela, spravil v ta moj hangar in ga opremil za vsemi računalniki, za vsemi povezavami, ožičil vse lučke, vse ručice, displejo, in tako naprej. No in potem nekako v roku leta, leta in pol prišel do tega stanja, kakršen je danes. Za letenje doma pa ne potrebujete takega simulatorja, kot ga ima Igor. Dovolj je že. Microsoft Flight Simulator, ki je osnova tudi mojemu. Osebni računalnik, običajna miška, tastatura, joystick in pa nekaj znanja o letenju, ki se pa lahko pridobi preko naše strani kluba virtualnih letalcev. Tudi na internetu ta klub obstaja, forum obstaja in na tem forumu je točno razloženo procedure in pa postopki, kaj mora nekdo narediti, če želi postati virtualni pilot. Kakšne programe mora naložiti, kaj potrebuje, kakšno znanje potrebuje. Tako da vsi željni letenja lahko se preizkusite sami doma ali pa pri Igorju na simulatorju. No, če imate svojega psa, ga sedaj lahko odpeljete na sprehod. Drugače pa si pogledajte našo spletno stran in Facebook, pa preživite lep vikend. Čau! Če mi gre na oči. Šestka je za nič. Ava šestka? Nik. Je zob. Aj, ja. Kašen zob. Kaj breše, pa vem. Ok. Wow, stoj. Stoj. Wow. Wow. Naprej, pejmo. Hala. Naprej.